Sreča ali radost? Ste srečni ali radostni? Verjeli ali ne, obstaja konkretna razlika. In sreča pa radost, popolnoma druga zadeva. Joy or happy, joyful or happy, recimo v angleščini ta izraz. In mi smo vam pripravili en seznam, ki ti pomaga pri tem, da mečkano razlikuješ in da vidiš, ali je to tisto, kar si dejansko želiš. Kaj ti? Bom povedala, še preden dobro pogledamo tale seznam. Mi si velikokrat zapisujemo svoje želje. Želim si to, želim si tisto, želim si, da se poročim, želim si, da imam avto, hišo, ne vem, kakorkoli pač že. Ampak a je to res tisto, kar si želiš, ali je občutek, ki ga misliš, da boš doživel ob tem, je tisto, kar dejansko želiš. Torej, neka notranja izpolnitev drugačna, kajti velikokrat se zgodi, da ko dosežemo nekaj, kar smo mislili, da želimo, ti ne da tistega mesa, ki bi ti ga dejansko moralo dati. Zato sreča ni nekaj, s čimer bomo mi mogoče izpolnili, zapolnili naše življenje, dolgoročno, ampak je radost tista, ki jo lahko torej dosežimo z odločitvijo. In dajmo torej pogledati, kakšna je razlika med srečo in radostjo, torej med doživljanjem. Zdaj, sreča je začasna, pride in gre, kakor veter zapiha. Medtem, ko je radost bolj konstantna, bolj trajna, torej sreča je bolj kakor tobogan, konstantna, trajna, torej radost je pa bolj kakor neka taka premica, kjer samo si. Sreča je precej odvisna od zunanjih dejavnikov, torej od tega, kako se poklopijo določene situacije, tako da tudi nimamo veliko nadzora nad tem, medtem, ko je radost nekaj, kar je neodvisno od zunanjih okoliščin. Torej, kljub temu, da te ne bo pogledal, kljub temu, da se ne bo zgodilo to, kljub temu, da ne bojo prave številke na loteriji, ti si dejansko v radostnem občutju. Torej, ni odvisno od zunanjih okoliščin. In to je zelo, zelo pomembno. Kaj ti, kadar dosežemo to, da nismo odvisni od tega, kaj se zunaj dogaja, potem se na ta način osvobodimo in nahranimo našo dušo. Radost namreč hrani našo dušo. Kaj smo še dodali za primerjavo? Vsekakor tudi, da je tukaj zunanje doživljanje sreče, vriskaš, vesel si in vse ostalo. Medtem, ko pri radosti je to notranja izpolnjenost. Nimaš želje, da zdaj tam vriskaš, ne vem, v nedogled. Ne? Torej, sreča je precej materialistično orientirana, medtem, ko je radost nekaj, kar ni tako zelo oprimerljivo. Je dejansko samo nek tak občutek, ki je. Občutek, kjer nič več ne rabiš, kjer to, kar je, je super. In hvaležnost je tista, ki ti ta občutek seveda tudi prinese. Sreča je tista, ki predvsem, kadar jo dobimo, a ne, ko se poklopijo stvari, precej futra naš ego. Medtem, ko je radost tisto, kar futra, torej hrani našo dušo. In medtem, ko je radost, lahko torej odločitev, je sreča nekaj, na podlagi česa imamo mnogo manj možnosti, manj kontrole, manj nadzora, manj možnosti, da se odločimo za to. In radost je nekaj, kar dejansko lahko dosežemo že zdaj. Wanting what you have, rečejo v angleščini, torej, da si želiš tisto, kar že imaš, torej, da si hvaležen za tisto, kar že imaš. Tako da, wow, vse te stvari tudi zelo dobro treniramo skupaj z meditacijo, ki zelo pomaga pri temu in ostalimi tehnikami na naših dogodkih, vikendu za dušo, na počitnicah za iš, tako da preverite zavihek dogodki na klepetobkavi.si pa se vsekakor vidimo tam, se že veselim. To je tisto, kar pa meni osebno proizvaja radost.